Dobro. Niti deset let ni minilo, ko so zločinske tolpe nad politično nezaželenimi Ukrajinci in etničnimi Rusi po Ukrajini izvajale nasilje, ki bi se lahko gladko primerjalo s prizori nemške okupacije med drugo svetovno vojno. EU, Evropska unija, je večinoma molčala, Rusija opozarjala, Ameriko pa je tako in tako zanimala samo sprememba politične ureditve, za katero so lobirali. Vzhod Ukrajine je na to zaradi nevzdržnega nasilja se dvignil v ustajo, ki je omenjeni vzhod države z orožjem odrinil od tedaj matične države. Rusija je spet opozarjala, Evropska unija pa kot vedno mencala. Mesecem osnih spopadov so sledila leta nelagodnega miru, ki mu je s figo v žepi obetoval Bruselj, da bi lahko skrajni desnici v Ukrajini kupoval orožje in čas. Na Zahodu preveč hitro pozabljamo, da so Ukrajino najprej okupirali neonacisti. Tam to niso nikakršna obskurna subkultura, kot ne želi da prepričati Evropska unija in NATO, pač pa del ukrajinskega državnega aparata. In tudi pri nas ne manjka njihovih simpatizerjev. Spomnimo se samo temnih časov v netako oddaljeni preteklosti, ko je samo vklicani predsednik vlade Republike Slovenije svet pozival k totalni eskalaciji vojne proti Ruski federaciji. Če je kdo upal, da bodo z volitvami in zamenjavo vlade prevladale trezne glave, se je krepko uštel. Medijska vojna, ki jo zoper državljane Republike Slovenije in Evropske unije vodijo bruseljski birokrati, je dobila v novi vladi in državnih medijih vso podporo. Novice o ukrajinskem konfliktu, ki smo jih deležni strani prevladujočih medijev, so postale nič več kot samo gola propaganda in prozorno navijaštvo. Ravno zdaj, ko smo tu zbrani, poteka na sosednjem trgu drugo zborovanje, ki bi moralo Slovenijo motivirati k novim donacijam orožja in predvsem denarja. Medtem pa vojaška policija po ukrajinskih cestah na silo mobilizira še nepolnoletne mladostnike, ki nimajo v vojni kaj iskati. Njihove paravojaške enote pa pobijajo neoborožene ujetnike. Še huje, sivolasi Norvežan, ki neomejeno kraljuje nad zahodnimi vojskami, hodi po Evropi kot črna smrt, dobesedno od vrat do vrat in poskuša na vse načine in predvsem na naš račun ta konflikt obdržati pri življenju. Dobro so nas Janša, Golob, Fajonova, Musarjeva in ostali naši politični zdraharji namočili v to zločinsko druščino. Do vojne sploh ne bi prišlo, če bi se bruseljski mandarini držali svojih mednarodnih zavez in spoštovali sporazume, ki so jih podpisali. Tako pa hodijo sem fehtati denar, ki bo še zdaj na mestu za upokojence, gasilce, medicinske sestre in učitelje za preplačeno NATO municijo tujo vojno, s kateri Slovenci nimamo absolutno nič. Mi Ukrajini orožje, oni nam begunce. Obenem nam bodo te isti politiki v zameno pridigali še o vitki državi, na to se kar pripravite. Vse, kar je do sedaj javnosti o zunanji politiki Republike Slovenije povedala zunanja ministrica Tanja Fajon, je greznica. Toda v eni stvari se Fajonova ni motila. Slovenija je v vojni, toda pozorni moramo biti, koga nam večinski mediji slikajo za sovražnika. Naši sovražniki niso ne rusko, ne ukrajinsko ljudstvo, pač pa ekonomsko-politične elite, ki za odra in preko dobro plačenih posrednikov vladajo Evropske unije. Naj ne bo nobenega dvoma. Iste ekonomsko-politične elite, ki nas danes poskušajo prepričati v upravičenost oboroževanja Ukrajine, nas bodo jutri poskušale prepričati, da javno zdravstvo ne deluje
in da potrebujemo zdravstveno reformo, ki bo temeljila na vključevanju njihovega zasebnega kapitala. In iste elite bodo svetovale pokojninske reforme, kjer nam se... delovna doba daljša in poraba za upokojence manjša. In za te elite je zdaj naša mala Slovenija, ki je vedno podpirala vrednote miru in diplomacije, nosi ekonomske in vojaške posledice. Za tuje interese naj zdaj naša slovenska vojska žrtvuje tisto malo opreme, ki je še ostala. In za take bo se zmazovali to naslednjo zimo. Ljudstvo Ukrajine, torej pa za vas, nikar ne pozabite, vsa oprema in ves denar, ki ga vaše elite že leta dobivajo od Zahoda, niso zastonj. To ni darilo, to je posojilo. Poslovna usmerjenost zahodnih velesil namreč ni v dobrodelnosti. Če, oziroma, ko bo po koncu te vojne obubožena in razrušena država, to je vaša, ne bo zmožna poplačati svojih dolgov, boste hipoteka postali vi ukrajinski državljani in vaše družine in vaša domovina. Osebno verjamem, da je to tudi bistvo podaljševanja tega konflikta. Mir.